čudovita vrtna stročnica, ki ima velik izbor sort. V tem videu bi rada z vami delila najine znanje in izkušnje, kako vzgojiti srednje visoki grah. Le-ta je med slovenskimi vrtnarji tudi najbolj razširjen. Grah sejemo direktno na gredo, možna pa je tudi vzgoja iz sadik. Idealen čas za setev graha je takrat, ko se tla vsaj delno otoplijo in odmrznejo, torej nekje v marcu, najkasneje pa začetku aprila. Sadilna razdalja pri grahu je med vrstami 35 ali 40 cm, v vrstah pa 5 do 10 cm. Sejemo ga maksimalno v 3 vrste, zaradi tega, da se preveč ne senči med seboj in pa da je seveda lažje nabiranje. Zalivanje takoj pri setvi ni potrebno, saj so zgodaj spomladi tla dovolj vlažna. Midva s Tjašo, ko posejeva grah, zraven še posejeva v sadilne celice oziroma platojčke in le te kar v samo gredo zakopljamo, to še isti dan. To pa zato, da imamo isto velike sadike na voljo, da jih potem presajava na prazna mesta, kjer kakšno seme graha recimo ni skalilo in zato imamo kasneje polno gredo. Koprena ostane gor na gredi tam nekje do sredine aprila, mogoče tudi do konec aprila, in takoj, ko damo kopreno stran, srednje visokemu grahu postavimo oporo. O opori smo že naredili prav ločeno video epizodo. Posebnih škodljivcev grah nima, veljajo kakšni splošni škodljivci, recimo bramor ali pa voluhar, ki v začetku lahko povzročita kakšno težavo. Po vrtnarskem koledarju grah negujemo na dan za cvet, da dobimo več cvetnih nastavkov, ali pa na dan za plod, da dobimo večja semena oziroma zrna. Zalivanje pri zgodnjih setvih graha ni potrebno, ker so med sezono se že uspešno ukorenile same rastline, poletna zastirka je pa seveda priporočljiva, saj je pol rast uspešnejša. Pridelek pa se začne nekje konec maja, junija je obilje pridelkov in zaključimo nekje v juliju. Grah lahko sadimo tudi kasneje v sezoni, vendar je to rastlina, ki ima veliko raje bolj hladni in vlažni del leta, poleti ga lahko suša kar precej zmatra. Če ga sadimo v jeseni, konec oktobra, imamo potem spomladi pridelek 14 dni prej. Ko poberemo vse pridelke in rastlino pospravimo z grede, je najlažje, da jo zdrobimo z vrtno kosilnico in potem damo ostanke na kompost, kjer se bo lažje ter hitreje skompostiral. Za grahom pa lahko na to isto gredo potem sadimo radič, endivjo, kolerabico, motovilec oziroma katerokoli jesensko-zimsko zelenjavo. Brez težav shranimo semena graha za naslednje leto, da imamo svoje seme, ampak le v primeru, da smo na našem vrtu gojili eno sorto, sicer bi več sort se med sabo skrižalo in bi izgubili svoj sortni izbor. Najbolj razširjene sorte srednje visokega graha so ambasador, ki je odličen v zrnu in pa tudi stroči, ker ni nitkast, potem sorta ambrozija, ki daje zelo sladka zrna, in pa sorta ratio. Poleg naštetih pa med vrtnarji obstaja še kar nekaj preizkušenih in odličnih sort domačega graha. Pri grahu uživamo več delov rastline. Grahove vršičke, ki imajo odličen okus po mladem grahu in so prvi pridelek, ki ga lahko pri njem uživamo. Potem imamo stročji grah, predvsem je zato odlična sorta ambasador, ki ni nitkast. Mlada surova zrnca sladkastega okusa daje sorta ambrozija in pa zrela posušena zrna so tisto, kar ponavadi tudi shranimo, kadar je viška. Ko nabiram stročji grah, vedno to strok odščipnem z nohtom, zato da ne ranim rastline, da lepo raste naprej. Ko imamo pa že enkrat zrelo rastlino in pa tudi razvite stroke, pa to ni tako pomembno, pa lahko kar trgamo. Jaz sem v bistvu najrajši ta mlada surova zrnca. Najhitreje prijem do graha, kar na gredi, pa nič ni treba kuhati. Jaz sem še malo bolj len, meni je bolj, če je stročji grah, se ga hitreje nabere, ne rabiš ružiti, pa Tjaša ga zelo hitro skuhati. Napišite v komentarjih, kakšne vaše trike pri vzgoju graha, delite ta video med svoje prijatelje. Seveda ne pozabiti uživati v vrtnarjenju.